Hop, nariz. Rotta, la rotta. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself. Go on, one more time. See me for me. Pozdravljen v novem vlogu, dobro jutro, dober dan, zdaj še zgodno jutro, el? Kaj li ja praviš? Kaj praviš? Da gremo na morje. Kaj pa Lukas, si praviš? Koma čakaš, da greš na morje? Preveč jutranje ure so tov, to pa mami. Morje, je! Kaj si imamo? Kaka tema je slaba kvaliteta. Ampak ja, si pa rajt, Lukas? Ja. Si, ne? Liamček tudi, mami ti tudi. Ja, svetno pa rajt. Zdaj pa gremo na cesto, samo veš kam, še gremo parvo. Na benzinsko, tako vedno. Na fujtre, toto žvat, ker toto žvat žere, oh in sploh, tota. Ha, oni sandvič sem mislil. Avta gremo naredi, treba tudi na fujtre, ja. Mami ni več lačna. Opremljeni smo. Evo. Opremljeni smo, jaz smo monstera. Jaz smo monstera, mami ima vodo. Mami zdravo živi, Liam, Lukas, ima ta sokece zadej, pa re, pa te pa gremo v deveno, avtek je tudi se nafujtral. Da, noben več ni žen, noben lačen, upam, da še dolgo ne. Mi že samo hrano pogledamo, pa nismo več lačen. To gre pri nas. Šivamo. To vam še marem povedati, ne. Jaz sem zdaj natankal poln tank v tudi avtek, ne. Mi imamo dol 450 km in glih za glih bomo prišli dol ta na vir, ko bomo mogli spet tankat. Mi radi živimo nevarno. Bok ne, da ga šponam. Sanja, sred avtociste bomo počakala. Kaj pa te, mami, že more papat. Ura, ura, še sedem dni vredi zjutraj, pa že ono je mare želovčeka na fojtre, del? Ja, se ne, vejte, kak je tam, ko imaš otroke, te lačne naredijo, kak se zbudiš? Kak jih že zagledaš? Prvi sendvič je za lahkoto, drugi pa za dušo. Tak, zdaj smo se ustavili. Vi ste tak pančkali, ne? Jaz nisem. Ti nisi pančkal? Malo si pančkal, ker sem videl, da si imel zamežene okice. Kaj pa ti? Ti pa si skuz pančkal. A ti edino ni pančkal, malo bi čudno bilo, če bi Ati za volanom pančkal. Pojejmo, spijemo sokece, se malo pretegnemo, pa gremo naprej. Ati, ko bi še spal, boš dal rok dol, bo se avto zaletel. Jo, točno, a te se bomo vsi skup zaleteli. Ja. Poglejte, kakaj majčke imata. Kiki, pa ti imaš tudi. Odmekni, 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 čakaj, Kiki, Kiki family, pa ti tudi Kiki, Kiki. Ki pa dobijo tudi majčke? Jej. Ki dobijo tudi majčke? Kiki family, pika šob reči. Ja. Ja? Kiki family, pika šob. Zdaj spam si, Kiki, Kiki, Kiki. Lahko hati pojej do konca tudi sandvič lasni. Kiki. Mami, ki dobijo majčke? Kiki family, pika šob. Še dve urce. Pa prijemo na cilj. Gremo! Kdo prvi vidi morje? Jaz! Ne, jaz sem ga videl prvi! Tudi, da se to vidi, glej! Glej morje in... Glej, glej, tam dol mu! Glej, kako veliko morje je! Ja! Wow! Voda, lej! Vidim voda! Kako morje je! Ni da, ni, mami, kaj boš povedala? Morje! Pa! Prispeli smo! Lejka mami, ne špegle, gor si dal. Lejka mama, kaj rekel. Lejka mama. Lako, če gremo tja kopat, ja. Aha, se bomo šli, ja. Ti bi šel kar kopat, samo moramo še počakati kako urco, da oni pripravijo apartma, pa lahko gremo. Prvo apartma pogledati. Ko prijemo na morje, prvo kaj gremo, gremo v gostilno, neke spit. Obvezno. Bilo kam, ko pridemo, vam še morem povedati, ki zagledamo igrala, moramo iti na igrala, pa če ta je sred žgočega sonca, ko moramo biti tu. Tudi jaz vam povem. Kjedaj vročina, ne meto travk. Mejte, samo te ko ni. Ker drugač bote takle naigrala. Ko je zima, jih mejte, ko pa pač je poletje, te jih pa nikam date. Evo, igrajte se. Jaz pa grem nikam v senco. Pa smo končno prišli v naš apartma. Zakaj sem zdaj tako zadihal? Ker je en človeček z nosom šest stvari v samo dveh rokah. Nekaj mini, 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 mini house tour. Tule so vrate glavne.
Ker drugače bo te skav spraševali, ti kam smo šli na morje, oziroma kakim smija apartma. Tu so glavne, glavne vrate. Tu sam sebe gledam. Tu je WC, pa tuš. Skoro tak lepo kupar nas. Tu bi, tu je najna spalnica za Sančolo. Je zelo, še televizor imamo tu, super. Gremo zdaj naprej. Tu ima ta Liam pa Lukas. Lepo svojo sobico. Super. Liam je že kar na telu za grabo. Mami se je spravila kuhno. Ker tam spada. Kuhnica, jedilnica, dnevna. Imamo kar televizijo tu, le, zravo lahko kar gledamo. Tu je pa zunanji del. Zunanja terasica. Pa greš. Holy shit, me kot stisneva. Samo razgled je pa takle lepi. Boš lahko kar lepi kontent naredila za Ufa. That's the plan. Je kar dosti stvari. Zgoraj vulki, private jacuzzi. Na vrhi pa imajo žar. Lahko koristiš žar, če češ. Samo moraš prej najaviti jim. Ker je pač v skupni uporabi, pa tule vulki jacuzzi, ker v totem celem apartmaju so samo dva dvojni ljudi, spodni pa mi čist na vrhi. Tako da basically imamo za sebe. Basically, ja, tako je oni rekel, da imamo za sebe, tu je vulka terasa, koliko ljudi, če je lahko pride, če je slučajno polno. Samo zdaj v totem cajti ni polno, ker so šole pol čez 3-4 dni. Malo piha, upam, da ne moti zvok. He, lejte to, Televizija se tu vmovat prečelo. Ko se čakuzaš, lahko televizijo gledaš, holy shit. Pa razgled dolta v misto, pa na morje. Takle, zdaj pa se gremo kam še kopat? Na morje, na plažo, ne? V vodo. Se boš potapljal? Kaj boš delal? Emper bom samo vzel. Samo emper boš vzel, pa boš šel z emprom. Ja, skuhal za jez. A za jez boš skuhal iz peska. Dobro, a ti boš pa vzel kaj? To. Robota. Ti še pa z robotom igra v vodi. Kao pa mami vzela? Mami pa Atja vzela. Ja, vi jih smisla. Sista reče, da si bom pa Atja vzela, da se bom za Atjem igrala v vodi. Zdaj bomo pa pokazali, kako so ta mucika za arjevi. Ne? Za arjevi? Za mjavka, ajde, pokaži, kako mjavka. Moram, da tu je. Tu ne more kazati, kako... Tu ne more, ker tu so ljudi. Ne. Uničit mi hočejo avto novi, neki sred goše. Se si vredil buci, rekel. Kam smo zdaj potisnili našega avteka? Našo mrcino. To je to, sretni česar smo. Sretni česar. Smo bila z onem prejšnjim audijom tu? Ja. Smo bila? Pa je šlo sem? Ja, no. Se zude, mi je tu šlo, ne? Se veš, kak je mod gre rado, sem vun, ne tak. Da že mi po hitrem postopki vračamo nazaj. Mami je tako silo zgajala, da gremo na to plažo. Če se boš bili 15 minut. Ok, skoraj so. Mali je, vsaki meter je padal. Ni to za male otroke. Ele ga, žiga nese spet po strani. 20 minut, na te plaži si mogla kar red burlati. Žiga brez energije. Ker ima ga lejta za malim. A few moments later. Zdaj smo mi se prevozili. Cel oto, kako in kol, da smo najdli eno plažo. Da smo najdli plažo, tako je, ko Sanji ustreza. Ne. Ja. Kako je za otroke? Te, dobro, za Sanjo. Pogoji so bili, preveč ljudi ne sme biti, pa lejpo mora biti dostopna, pa bazenček mora biti sprede narediti s kamejo. Zdaj pa ne di tav. Zdaj pa lejte, ki smo to najdli. Gužve ne sme biti, je rekel. Zdaj pa... Evo, bazenček je sprede naredit, gužva pa je. Ko se nismo na ludi, kor vsedli, samo da je bazenček sprede za otroke. Sanja je rekla, prilagodi se, ne rabiš biti ti srečen na plaži, samo da so otroci srečni. Lukas je prvi čov v vodo, nikoli neče iti v vodo. Ne, zdaj ga pa je Liam, ko ga je pa, ja. Pa je sašla skupne. Op. Se pa če iti v njih, pa ga prime za drugo ropo, pa gre tam. Bravo. Bomo še poiskali, ki še kaj tako čuje. What the fuck, paš kakaj ful? Škaki weird feeling je, ko se tako postroji tule. Čuje se, kude se pa lam stav, te se bo pa na števci še ne 50. Ne morem, skor me je odneslo. Tak ljudi, mi zaključujemo dopust, smo bili tu cel teden. Kam bomo pa zašli?
Na plažo. Ne na plažo. Na plažo takal tak gremo, ja. Samo zdaj gremo še na drugo morje. Zdaj smo na Viri zaključili. Le... Zdaj pa gremo. Pa. Yes. A few moments later. Smo že na Pagi. O, oh, mali se je zbudil. Gliha. A tudi pa spi. Tak da, ja. Zdaj gremo jesti, ura je še ni toliko, da bi se še mi vpisali oziroma šli v novo hišico. Je vila. Hiša, ja. Kupla smo hišo na morju. No, ja, kupla smo hišo na morju, smo res. Dobri clickbait. Gremo zdaj jesti nikam v Novaljo. Prispeli smo na našo destinacijo. Tule smo sprekirali avtek, a to je zdaj cela tuta vila je baj naša. Tu je zadnji bazen, gremo najprej spredaj, da naredimo spet mini tur. Ker sigurno bote v komentarjih drugače napisali, zakaj ne pokažeš tega, pa zakaj ne pokažeš tega. In zdaj pa kljub še tega ne zvepi vam. Eto, greš čez vrate. Tu je Kiki. Uvo, za šuhe uporabili. Evo, tu je pa living room, tu je kuhna, jedilnica, nismo še razpakirali. Tu je TV, tu je pojsla, tu je kauč taki. Gigantorski, tam je bazen, zdaj prijemo do bazena, zdaj bomo še pol moramo tiste čičeke zunaj nastaviti vse. Tu je prva spalnica, spalnica ena, tu bomo mi dva zasadnji verjetno, ali bomo pa zgore vsi, evo tu je kopalnica ena, zelo velika. Pa gremo tu gor, drugo nadstropje, kaj bomo v drugem nadstropje najdli. Spet nekaj na soba. Ne vem, Liam je rekel, da hoče imeti čisto svojo sobo, Lukas pa tudi čisto svojo sobo. Evo, to je druga soba. Pa, verjetno tudi Liam bo, ali ne vem. Tu je pa spet druga kopalnica. Pa še ena tota sobeca. Pa še ena kopalnica, holy šiške, bab. Mislim, zajadam, a kar tule, gorko je kopalnica za sebe. Pa te gremo še tu vun pogledat, tu imaš pa kar v sobi še balkon. Holy shit, to je veliki balkon. Tu lahko, kaj delaš, nič. Evo, to je pa bazen spodaj. To je naš bazen, prijemo do tega. Čakaj malo. A tu imaš pa en, bo ta še videl, imela lahko svoj mali balkonček. Čečejta, no ampak nav tako plazla. Za vaje naj ostane zakljeno. In to je to, kar se tiče tudi stopke, pa vsaka soba ima svojo klimo. Prita, Liam Lukas. Gremo naprej. Cela vila samo za nas. To je pa ta glavni del, priješ vun, pa si zunaj. Do fake trava je. Palmice za poprave. Zdaj to, kak je lepo. Holika molika. Globok je glih tak, le, če jaz stojim. Jaz 1,70 m. Pa sem 1,60 m je zihar bazen, sanjo. 1,60 m, sigurno. To je to, kak je fajna. Wow. Zdaj smo pa prišli narediti en osnovni nakupec, ne? Za naše pojme. Kupili smo vse, kaj smo nucali. Moje presna dnarna, zve. A tudi tisto smo, kaj nismo nucali. Kaj pa nismo nucali, kupi. Bomo odprli jajčko? Ja, boš še igral? Te pa šibamo. A few moments later. Pa gremo tudi do suho raco na fila, tako se spodobi. Evo, račko filamo. Se boš kopal? Idi lulat, ker vidim, da te lulat. Hitro idi lulat. Mami reči, najte da, ne tu ne moš lulat. Idi na WC. Račka nafilana. Rad se važemo tam, ko spada. Here now we can see a wild duckling in her natural habitat. Dobro jutro, dober dan. Zbudili smo se drugi dan. Včeraj Sanji smo se zelo pozno v noč kopala. Malo smo tudi še dodatno malo spila. Pa zase malo spoznal. Mislim, Sanja govori točno tak. Mela sma det majt, vete kaj imam. Skula se je naredila na jeziki. Ja, peč govorim, imam obrabljen jezik. Znucala cel jezik. Ja, zdaj pa te nas pleži. Rekla, za Instagram moramo eno slikico narediti. Kak sem smel, da padi vodo, prosim. Prosim, padi vodo. For the content. Hop, nariš. Raca na raco pleže. Šlikaj, ker ne morem dolgo držati. Joj, pa to ti influenceri.
Daj, to je behind the scenes njenih Instagram snik. Što kad vidite, tam ni reality, to je reality. Budi up, face down. Ajma, uspelo mi je, misija opravljena. Prišla sem... Ja, sorry, ja moram bolj lepo govoriti. Prišla sem gor, pa prišla sem dol, to je pa ne bilo važno. Tak da, ludiki, hvala, da ste gledali naš vlog. Vidimo se kar kmalo. Ne se pozabite naročiti na naš kanal, lejte, kak je začela skuštila. Messy hair, don't care. Fajn bote, uživajte. Ne pozabiti lajkati pa komentirati video. Obvezno lajkate, pa če še nisi naročen, kada pa delaš na tutem kanali, pa gledaš toh videa, če ne upaš biti naročen na naš kanal, naroči se, vidimo se in uživajte. Ajde, čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from.